razstavo Toma Podgornika v Bežigrajski galeriji 1. Časovno namenoma nek način začenja slika v času neke pokrajine iz leta 1990. Ta slikarska podoba obenem pomeni prelom in ohranja samo še delno ekspresivno, delno tudi geometrično zasnovanost njegovih del iz 70-ih, 80-ih let. Ob opazovanju te slikarske podobe vidimo, lahko razberemo konkretno podobo v spodnjem delu. V teh slikah se še ohranja njegova široka gesta, ki bi značilna dejansko že v 70-ih letih prejšnjega stoletja. Obenem pa lahko že slutimo tudi zasnove slik, ki jih vidimo zdaj na tej razstavi. Gre za 8 slikarskih podob, v katerih lahko še razberemo tudi pokrajino oziroma delce pokrajin ali pa recimo zasnovo videnje, slikarsko videnje njegovih. Opazovanj različnih časovnih obdobij vsakega dneva. Nekatere se zdijo zelo konkretne, nekatere so abstraktne in tudi je Tom Podgornik prepustil ta fizikalni tok sami barvni materiji, ki dejansko v kapljah ali pa v širokih pasovih pulzi največkrat iz vrhnjega dela slikarske podobe na stol. Sicer so pa te slike zelo imajo videz prosojnosti. Veliko krat vidimo, da želi avtor ohraniti tudi samo površino platna in s tem pač dobi vsaka slikarska podoba videz zelo velike globine. Kar je zelo bistveno za slikarstvo Toma Podgornika od leta 1990 naprej, je to, da so, tudi če so barve na slikah hladne, imajo videz topline. Se gre pa za dela Toma Podgornika, ki so zelo raznobarna, kar je v bistvu zelo redko v slovenskem slikarstvu, zlasti pa v tako imenovanem abstraktnem ali pa recimo nepredmetnem slikarstvu, gre dejansko za živopisne podobe, ki nas dejansko razveselijo na estetski način, tako da moramo dejansko opozvati vsako barvo posebej, zlasti v slikah, v katerih je zasnova dejansko zelo geometrična, kjer je vsaka barva ločena ena od druge. Vendar je prav za te slike značilno, da v njih na videz svetloba proseva iz ozadja slikarske podobe. Po letu 2014 je Tomo Podgornik začel ustvarjati slike, ki so zelo geometrične, geometrijske, vendar pa nimajo recimo ostrih robov v samih linijah,
v nekaterih podobih ali pa v samih teh geometričnih oblikah. Gre za zelo barve, ki imajo videz mehkobe in hkrati zelo nežno prihajajo ena v drugo oziroma ena zraven druge. Velikih, ki so nepravilnih oblik. Hkrati pa je zlasti v dveh podobah na tej razstavi so prvič ustvarjene linije, črte, ki se križajo, prekrivajo, ker je v bistvu novost v slikarstvu Toma Podgornika. Namreč prejšnje slike so bile izrazito horizontalne ali pa vertikalne, zdaj se pa zdi, da je ta se vertikalnost in horizontalnost združila v diagonalnih oblikah, ki dejansko križajo ploskov slikarske podobe. Značilnost slikarski del Toma Podgornika je tudi to, da je vedno slikal velike formate, ki so presegali recimo velikost in tudi širino 2 metrov. To je sploh značilnost za slikarstvo, ki se je začelo pojavljati že v 60-ih letih prejšnjega stoletja. In tudi slovenski slikarji in slikarke, ki so začenjali recimo svojo storjalnost konec 60-ih, 70-ih let, so praviloma slikali podobno velike slikarske podobe. Večina je to ohranila še do danes, ne omenjam samo recimo Tuga Šušnika, Sergeja Kapusa, recimo, ki še vedno intenzivno ustvarjata in pa tudi razstavljata.